sam, rad bi napisao pesam. Enostavno, prijatno ki bi bila brez skrbi, ki bi ljudi veselila, ki bi še meni dajala moč. Brez šoperjev, ki skozi šipe grozijo, brez lepih, ki pamet ne učijo, prazninki z naslovnic do zrok, kravatki lepo govorijo, a taki pismi je danes težko. Nikaj pa je še takih ljudi, ki se jih človek razveseli. Nikaj pa je še takih ljudi. Nikaj pa je še takih ljudi, ki se jih človek razveseli. Nikaj pa je še takih ljudi. Verjamem in vem, da mi nekoč bo uspela, vem, da me takoj bo zadela, prijazna bo legla v srce in bo ljudi radostila in bo še sebe potolažila in vsem nam bo dajala moč. Se jih človek razveseli, nikaj pa je še takih ljudi. Nikaj pa je še takih ljudi, ki se jih človek razveseli, nikaj pa je še takih ljudi. Thank you.